Novi prostori v Škocjanskem vrtcu, dan Rimljanov in Keltov, praznik brusniške hrustavke. Lepo pozdravljeni. Za 124 malčkov v matični enoti Škocjanskega vrtca Radovednež, njihove starše in 14 vzgojiteljic je bil včeraj velik dan. V okviru Knobleharjevega so namenu slovesno predali dolgo pričakovane nove prostore vrtca. Tako navdušeno so v uvodu slovesnosti zapeli malčki iz vrtca Radovednež, ki so ob starših najbolj veseli novih igralnic. Ja, prostori so čudoviti, so res vrhunski, takšni, kot si jih tudi ena takšna majhna občina v resnici lahko privošči. In moram reči, da so sodobni, lepo opremljeni. Super, odlično, pred bi še nazaj. Jaz se bi tudi preselila tukaj noter. So si kar zaslužili otroci, no? Jim kar prvoščim, da se lepo igrajo v novih prostorih. Glede na to, da so res imeli prejšnja leta stisko, ko smo že prej imeli otroka tukaj, je to zelo lepa gesta. Vrtec Radovednež je bil v minulem slabem letu deležen temeljite preobrazbe, saj so za povsem novo opremo poskrbeli tudi v 4 igralnicah v starem delu vrtca. Naložba je stala 390 000 evrov. Določeno je bilo financirano iz zakona o financiranju občin v vrednosti 65 000, 90 000 smo dobili še brezobrestnega kredita, ostalo pa iz proračuna občine Škocjan. Zgoraj smo pridobili 3 nove igralnice za otroke od 3 let dalje, z vsemi pripadajočimi prostori, z prostorem za gibanje, sanitarnim prostorom in delom za material. Tudi dvigalo, ki bo pač pomoč za prehrano in pa za otroke invalide, če bo potreba. Vizijo in poslanstvo vrtca, ki jo povzema slogan z radovednostjo do novih izkušenj, bodo z novimi igralnicami uresničevali še nekoliko lažje. Že to je lažje, da imamo vse otroke na eni lokaciji, to je za vrtec, za nas je tako kot doma, če nekaj zideš, pa ste potem vsi pod isto streho, tukaj smo vsi pod isto streho in se počutimo, kot da smo doma. Septembra v vrtec prihaja nova generacija malčkov, prav vsi oddelki v Radovednežu pa bodo polno zasedeni. Če bo tudi v prihodnje vpis naraščal, bodo dodatne prostore uredili bodisi v šoli, bodisi v bližnjem župnišču, kjer so še pred kratkim domovali brezplačno. Turizem je ena najhitreje rastočih vej gospodarstva, a je tudi tu treba iti v korak s časom. Dolenjska regija ima dobre pogoje za razvoj turizma, kar pa ni dovolj, je bilo med drugim slišati na drugem odprtem forumu inovativnega turizma v Novem mestu. Na podlagi dobrih odmevov z lanskega foruma so za tokratno temo izbrali trajnostni razvoj turizma v nacionalnem in regionalnem prostoru. Pomembno je, da bodo mladi, ki v prihodnje načrtujejo delati v turizmu, znali potrošniku pravilno svetovati. Kaj je v bistvu za pojest, kaj je za obiskati in seveda kakšna kultura je tista, ki nas označuje kot narod. V turizmu je tako kot z ostalimi dejavnostmi, da moraš biti inovativen, nekaj moraš imeti boljšega kot ostali. Da bi to dosegli, je treba izboljšati kakovost ponudbe v regiji. Vsi, ki delujejo v turizmu, pa dejansko preiti od besed k dejanjem. Prostor Dolenjske in Bele krajine potrebuje nove paradigme, strokovne in znanstvene pristope ter odgovore na vprašanje, kje smo, kam gremo in ne nazadnje, kako in s čim. Od tistih besed, ko se vsi strinjamo, da se je potrebno povezovati, pa do dejanskih ukrepov, je kar ena velika vrzel zazevala v zadnjem obdobju. Številna turistična društva, ki že več desetletij delujejo pod okriljem Turistične zveze Slovenije, so primer dobre prakse slovenskega turizma. V zvezo je vključenih več kot 20 000 prostovoljcev, ki pripravijo glavnino turističnih prireditev po Sloveniji. Tako da ocenjujem, da izredno dobro pripomoremo k inovativnemu turizmu. Je pa turizem tek na dolge proge, v katerega je treba nenehno vlagati in ga razvijati, so bili enotni sogovorniki. Inovativni so tudi v svetu energije, kjer so dobili nov eksponat. Učencem osnovne šole Metlika zato ni bilo žal, da so se podali v Posavje in se ob izteku šolskega leta na zanimiv način spopadli z znanostjo. Nov eksponat predstavlja simulacijo delovanja nuklearke.
Odgovorni smo do naših obiskovalcev, ki se vrsto let vračajo in med prvimi vprašanji, imate kaj novega? Tokrat smo se odločili, da naredimo interaktivni eksponat in hkrati izobraževalno orodje. Interaktivni eksponat, kajti naša vizija je, da dejansko mladi danes pred neko dolgo razlago zapirajo ušesa, zelo pa radi imajo tisti tale virtualni oziroma set računalništva, v katerem jim ponudimo izkušnjo, da se sami postavijo v vlogo operaterja. Za komandni pult sta se podala Julija in David. Izkušnja je super, sta komentirala svoj nastop v svetu energije. Nisem jih sanjala do sedaj. In tak eksponat je v redu? Je, uživala sem. Je nagrada zaradi tega, ker sedaj vem veliko več kot prej o tem. Ideja je prišla strani zaposlenih v Nuklearni elektrarni Krško, oni so nam tudi ves čas bili kot tehnična podpora. Sam eksponat je realiziran s pomočjo zaposlenih v podjetju Zelen, Nuklearne elektrarne Krško in v bistvu Gen energije. Eksponat omogoča prikaz zagona elektrarne po remontu do njene polne moči. Morda ena posebnost, elektrarni uporabljamo tudi poleg zelo kvalitetne simulacije računalniške pult, komandni pult, v kateri so vgrajeni deli, ki so pravi deli iz kontrolne sobe, se pravi pulta, kakšnega imajo tudi v Nuklearni elektrarni Krško. Svet energije s koncem junija za krajši čas zapira vrata, vendar bo čez poletje na voljo udeležencem raznih naravoslovnih taborov. V Trebnje so se drugo leto zapored vrnili Kelti in Rimljani. V okviru tradicionalne turistične prireditve iz Trebanjskega koša se namreč na ta način trudijo obuditi bogato dediščino mesta, v rimskih časih postojanke Praetorium Latobicorum, že predtem pa so območje obkrožali člani keltskega plemena Latobiki. Program Dneva Keltov in Rimljanov so v Trebnjem letos še obogatili. Imamo razne predmete, ki so jih uporabljali v starem Rimu, od takih zaponk, fibul do denarja, potem pač starega zemljevida, edinega ohranjenega rimskega imperija, rimsko steklo, rimska keramika in seveda pač oprema za vojsko. Danes sem spregovorila o zeliščih, uporabi zelišč pri Keltih in pri Rimljanih. O tem, kaj so uporabljali, zakaj so uporabljali, pa katera so še te zelišča danes znana, ki jih uporabljamo. Danes smo zato, da strežemo ješprenj, ričet, po domače. Zelo dober pravijo, da je. Izdelovali so tudi naglavne venčke in pripravili gledališko delavnico, vrhunec dogajanja pa je bila društvena povorka v rimskem slogu, v kateri se je predstavilo 31 tamkajšnjih društev. Smo zelo veseli, da so se ljudje letos bolj množično udeležili Dneva Keltov in Rimljanov in upamo, da prihodnje leto še nadgradimo to število. Ob Dnevu Keltov in Rimljanov so podpisali tudi namero o ustanovitvi zgodovinskega društva Trebnje. Da združimo posameznike, ki jim je nekaj do tega, ki jim zgodovina pomeni, pa ne v tistem šolskem smislu, ampak plastičnem. Pokazati ljudem, kako so živeli naši predniki in so bili v marsičem še boljši kot mi. Prav bogati dediščini mesta namreč prepoznavajo priložnost za razvoj turizma in prepoznavnosti Trebnjega. Rimljani in Kelti bi jo, če bi jo poznali, z veseljem jedli. Nekoliko svetlejšo, drobnejšo, izredno okusno in sočno češnjo. Vse to je brusniška hrustavka. V Velikih Brusnicah so priredili tradicionalni praznik brusniške hrustavke, ki je po desetletju prizadevanj pred 2 letoma dobila tudi uradno priznanje. Že prihodnje leto bo v Brusnicah obrodila prav posebna češnja. Mi smo zdaj enkrat končno dobili za našo brusniško hrustavko certifikat in mi smo pa podelili koncesijo pa drevesničaru Barbotu in on zdaj cepi. Mi imamo v zemljiški knjigi zapisane 3 naše originalne hrustavke in tam se lahko cepiči jemljajo. Zato so dobili potrdilo tako od Kmetijskega inštituta kot Biotehniške fakultete. Praznik brusniške hrustavke ima sicer že zelo dolgo brado. Prvi prazniki češnje segajo že v leto pred 2. svetovno vojno. Potem po 2. svetovni vojni je par let praznik češenj bil, pa ni bil, pa bil, pa ni bil, ampak naša generacija je pa to zadevo prevzela leta 1992 in od tega leta naprej imamo čisto vsako leto praznik češenj, kar pomeni, da je leto že 25. prireditev v samostojni Sloveniji.
Zaradi neugodnih vremenskih razmer pa prodaje češenj letos ni bilo. Vreme pa resnično ni bilo naklonjeno, žal zato tudi letos češenj nimamo na prodaj. Dva razloga sta. Prva je aprilska pozeba, ki je uničila 60-70% pridelka. To je ena zadeva. Druga zadeva je pa ta, da je vreme izredno pohitelo letos. Tistih češenj, ki so preživele pozebo, pa je zmanjkalo že 10 dni pred praznikom. To je sicer dan, ko celotne brusnice stopijo skupaj in vsi dihajo kot eden. Letos niso izbrali kraljice češenj, saj ni bilo dovolj prijavljenih deklet. Teden kulture na placu, 7-dnevni brezplačni festival ustvarjalnih delavnic, glasbenih in drugih dogodkov pa se po enoletnem premoru, kljub nasprotovanju posameznikov, vrača na metliški partizanski trg. Tokrat s sloganom Začuti utrip kulture. Ja, res je, julija se vračamo na plac, na partizanski trg v Metliko in sicer od 10. do 16. julija bo tam potekal že 12. teden kulture na placu s poudarkom na brezplačnih delavnicah in brezplačnem večernem programu. Velik poudarek pa dajemo tudi na brezplačno kampiranje ob reki Kolpi. Festivalu, ki je 11 let v metliško staro mestno jedro prinašal dobro energijo, vrsto dobrih glasbenih večerov in kreativnih delavnic, se nismo pripravljeni odpovedati samo zato, ker mu nasprotuje peščica ljudi, pravijo v Kut placu. Zdaj situacija je dosti podobna kot vsako leto, da so spet posamezniki, ki jih moti naš festival, bojda zaradi hrupa. Vendar verjamemo, da ne bo težav, pravi predsednik Kut placa, neprofitne organizacije, ki je bila leta 2004 ustanovljena s ciljem oživiti metliško staro mestno jedro in ljudem, predvsem mladim, približati alternativne, kakovostne, ustvarjalno-izobraževalne vsebine. In prav to je namen festivala Teden kulture na placu, ki bo tudi letos otrokom, mladim in tudi starejšim popestril počitniške dni ter omogočil veliko ustvarjalnosti in zabave, saj obljubljajo pestro izbiro delavnic in bogat izbor tujih in pa domačih, lokalnih, nekateri so tudi lokalni, glasbenikov, manj, bolj poznanih in različne zvrsti. Vsega bo. Letošnje poletje pa bo pestro tudi pod krošnjami dreves na metliškem kopališču, kamor bodo z začetkom šolskih počitnic preselili sedež mladinskega centra. Načrtujejo namreč zanimiv program za vse generacije in sobotni program za mlade. Da bojo imeli se kam mladi dati Metliki, ker opažamo, da moramo iti kar kakih 100 km ven iz Metlike, da lahko plešemo v soboto, kar je dosti žalostno. Že 25. leto zapored pa bodo v Metliki poletne večere popestrili tudi s sklopom prireditev Pridi zvečer na grad, ki jih bosta jutri zvečer odprli pesnica Saša Pavček in pevka Ditka, pravi Marta Strahinič, predsednica prireditvenega odbora. V prostorih podjetja Livar so odmevali zmagoslavni vzkliki rokometašev v kategoriji mlajših dečkov iz kluba Sviš, ki so na zaključnem turnirju na Igu osvojili naslov državnega prvaka. V zadnjem desetletju so v klubu zabeležili kar 53 uvrstitev v polfinalna tekmovanja, 12 finalna, 5krat pa so postali državni prvaki. Rezultat, ki so ga ti naši mladi fantje dosegli, to je nekaj izjemnega. Je pa to potrditev nekega našega pravega dela, naše prave usmeritve. Mlajši dečki so sezono začeli v skupini Center 2, v njej osvojili prvo mesto ter se uvrstili v polfinalno skupino. Tam so vse tekme zmagali in napredovali med najboljše 4 ekipe. Tam smo pa v družbi Velenja iz Gorenja, Iga iz Mokrca in pa Krke tudi vse 3 tekme zmagali. In tako osvojili naslov državnega prvaka. V ta namen jim je župan podelil županov kovanec. Kovanec prijetno domače, kot župan podeljujem tistim posameznikom in skupinam v občini, ki dosegajo največje in najboljše uspehe vsak na svojem področju. V podjetju Livar so se lani odločili, da bodo prek občine sponzorirali tiste dejavnosti, ki podpirajo delo z mladimi. In zato smo se odločili tudi za segment rokometa, kar se je pa pokazalo kot zelo dobra poteza. V občini ima rokomet dolgoletno tradicijo, pri čemer pa sta pred rezultatom, po Potokarjevih besedah, še zlasti pomembna vzgoja in pravo delo.
To so bile prve novice letošnjega poletja. Če vam danes ni bilo vroče, počakajte na prihodnje dni. Nasvidenje do jutri.